Spoštovani kralji ulice, bravo za vašo neprofesionalno odločitev, ki je samo še dokazala, kako nesposobni ste v ocenjevanju, kdo je dejansko nasilnež in komu bi se morala oduzeti licenca. Mene ste označili za konfliktno, pa čeprav jaz nisem in to vsi veste. Goran, še zdaj mi nisi dal točnih datumov, za katere me obtožuješ, da sem bila sporna na kakršenkoli način, da nisem sodelovala. K temu sem te pozvala prejšnji teden, od tega je že približno 4 ali 5 dni, še vedno nisem dobila odgovora zate od tebe. Danes zjutraj, ko sem prosjačila in sem policistu tudi pokazala tablo, na kakšen način sem prosjačila, in je sprejel, da to ni bilo sporno. Tam pred parkomatom sem bila približno 20:07, na kar sta prišla tvoja dva ljubljenčka, Romunčka, in me začela silo odganjati, najprej verbalno, in me začela odganjati od parkomata. Jaz sem jim začela govoriti, da imam pravico tukaj biti, ker je javni prostor, da njim termin je od 9 naprej, da pač ne bom šla. Na kar je začel tvoj ljubljenček moškega spola biti zelo nasilen. Jaz sem se pravočasno ostala in je začel proti meni hiteti, na kar sem se obrnila in me je sunkovito v ta zadnjo brcnil. Jaz sem začela kričati, klicati na pomoč, zato da bi angažirala ljudi, da pokličejo policijo. On je še kar proti meni šel, bežala sem stran od njega, skratka, da krajšam zgodbo. Ni me pustil tam biti, pa čeprav 20:08 ni bil njegov termin. Prosjačila tam kdorkoli in to vsi veste, dokler nismo nasilni do strank in jaz nikoli nisem nasilna, vsi me imajo radi dobesedno. Srečala sem enega gospoda, ki mi običajno da mečken drobiža in me poprašal, kako sem, zakaj sem tam, zakaj sem v takem stanju, ker sem na boku ležala v avtu. Skratka, ta tvoj moški ljubljenček je potem še z debelim, približno več kot enmetrskim kolom za mano okrog avta lovil, pa čeprav mu nisem nič žalega rekla, rekla samo naj se drži svojih terminov, on je mene, ne bom govorila, kaj vse mi je govoril, moja mater mi je jebil, prasica, ne vem, kaj sem vse še bila, da sem za na psihiatrijo, pa take pizdarje, to on ne bo ocenil, a ne? In da sam sranje delam, mislim, da je on, zdaj je dokazal, da je on tisti, ko sranje dela, in tole bom dala na YouTube, težila bom k temu, da samo odvzame licenca, ker to je že drugič, odkar me je poškodoval, brez povoda z moje strani. Če se bosta, verjetno se bosta zlagala, da sem njima kaj rekla, Violeta točno me je še z dežnikom napadala, z dežnikom mahala proti meni, tako da, lejte, sem pač povedala ime, naj se to da, meni boli kurec, jaz vas imam poln kufer, kralji ulice, sploh niste tisto, kar se izdajete, podpirate nasilje, zatirate pa take, ko sem jaz, od tega, da od ljubljanskih tržnic in parkirišč tip je vse to videl, pa ni nič naredil, po dolžnosti bi moral policijo poklicati, pa jo ni. Jaz sem mogla ne vem koliko ljudi prositi, ker so se tudi oni njega bali, oni so v njega stran bežali, jaz, da se je nekdo pogumil po policijo poklical. Tako da tole bom jaz dala na YouTube, naj se pove, naj se vidi, kako nesposobni, ne samo nesposobni, kako diskriminatorni ste do mirnih ljudi in dopustite, da se nasilje še vedno nad mano izvaja, čeprav nisem nikomor nič naredila.
in bom težila k temu, da se te da na disciplinsko, Goran, iz Kralje ulic, ker ti enostavno nisi sposoben ljudi umiriti, kaj šele presoditi, kdo je sposoben Kralje ulice prodajati, kaj šele sposoben oceniti človekovo integriteto. In tukaj se je tvoj moški ljubljenček izkazal za LPT. Za LPT bom pa tudi podala ovadbo, ker ni uslužbenec ravnal po zakonu, in če tudi je videl nasilje, se je potem, ko je mimo hodil, meni nasmihal, ti smo tvojemu ljubljenčku, se je pa smejal, ne, češ tako in tako roko, češ zdaj smo je pa zajebali, a ne. Tako da, bitko ste vi začeli, jaz se bom tukaj borila za svoj prostor, jaz prosjačim zato, ker molim psičko Lijo ven dobiti in jo bom tudi, kmajnice so mi namerno nabili ceno, glede na to, da je društvo in društvo tudi drugim pomaga, meni namerno ne daje nobenega popusta, očitno mi nekdo namerno tukaj škodi in hoče nekaj zelo slabega naseš. In očitno so tiste govorice, da sem jaz pedofilka, sem stopila pošteno v glavo. To ni res in nekdo bo moral za to odgovarjati. Tako da tole zaenkrat poškodovano imam trpico pa lev kolk. Sam toliko, da veste, koliko škode je ta. Ne bom rekla, kaj naredil, ampak zaenkrat to od mene.